robisku pri bratrancu. Kako pust pašniki imajo tam? Kako tebi uspeva, da imamo tako obilno in kakovostno pašo? Kje si bil? Pri Zmrdotu? Ja, tam je slaba paša. Tamkajšnji pašnik so pred leti preobremenili. Šlo je za skupni pašnik. Še danes čutijo posledice. Skupni pašnik? Preobremenili? Posledice? Razloži mi to. Predstavljaj si pašnik, ki je v lasti 5 pastirjev. Pašnik je v skupni lasti, vsi pastirji skupaj so lastniki celote in ne tako, kot se pogosto zgodi v Sloveniji, da si ga med seboj razdelijo. Nosilna kapaciteta je 5 ovac. Zato se pastirji med seboj dogovorijo, da bo na njem vsak pasel 1. Ovce se pasejo, pastirji dobivajo volno in srečno živijo do konca svojih dni. No, pravzaprav, dokler enemu od pastirjev ne pade na pamet, da bi na pašniku lahko pasel še 1 dodatno ovco. Takole razmišlja. Podvojil bom svoj dobiček. 5 ali 6 ovac pa se na pašniku tako ali tako ne bo poznalo. In res, domiselni pastir živi z 2 dobičkom. Obremenjenost pašnika pa le malo presega njegovo kapaciteto, zato se na pašniku to ne pozna bistveno. Ne moremo pa reči, da se ne pozna nič. Počasi se ta pašnik uničuje. Si še predstavljam. V nekaj desetletjih se pa popolnoma uniči. Pa ne le to. Dodatna težava nastane, ko tudi drugi pastirji sledijo zgledu tega domiselnega pastirja. Tako drugo ovco na pašnik pripelje še drugi pastir, pa 3., 4. in 5. Na pašniku s kapaciteto 5 ovac jih je kar naenkrat 10. Ojej, to pa prinaša lakoto. In na koncu so vsi v izgubi. Tako je. Dobiček pri skupnem pašniku pobere vsak posamezni pastir. Negativne posledice prekomernega izkoriščanja pa nosi vsi pastiri, pa tudi širša okolica, vsi ljudje, živali in narava. Posameznik, ki krši pravila, ima dobiček na račun izgube vseh ostalih. Še dodatno škodo pa povzročijo slabi zgledi. Ostali pastiri rečejo, saj vsi tako delajo in se tudi sami začnejo vesti neodgovorno. Takšno vedenje pa sem videl že tudi kje drugje. Vidiš ga povsod, ko gre za upravljanje skupnimi viri. Naprimer črna odlagališča. Ljudje odmetavajo stvari, kar jim sicer kratkoročno olajša življenje, a dolgoročno smo nas zgubili vsi. Podobno je s toplogrednimi plini, ki jih spuščamo v zračje. In z vodo, ki jo onesnažujemo. Upravljanje skupnimi viri zahteva odgovorno obnašanje. Ne moreš prejti več, kot je ustvarjenega. Tega se zavedajo tudi gozdari. Če posekaj preveč dreves, se kakovost gozda poslabša. Pobereš lahko obresti, ne smeš pa posegati v glavnico. Glavnico? Kakšno glavnico? glavnico, ne klavnico. Denimo, da imaš na banki 100 evrov. To je glavnica. Na nje pa vsako leto prejmeš 5% obresti. Če obresti ne dvigneš z računa, se bo v 20 letih nabral kar lep kupček denarja. Če si vsako leto privošiš 5 evrov, boš pri 5% obresti na nuli, kot rečemo. Premoženje se bo ohranjalo. Temu pravimo trajnostno in odgovorno ravnanje. Če pa vsako leto z računa vzameš 7 evrov, pomisli, med 5 in 7 sploh ni tako velike razlike. Potem začne glavnica počasi kopneti in v 30 letih ostaneš popolnoma brez nje. A, to se je zgodilo pri Zmrdotu. Nekaj takega, ja. Tudi državni proračun je, na primer, takšen skupni pašnik. Smiselno je, da se sprašujemo, kako in koliko van dajemo, ter kam, kako in koliko trošimo, da ne bomo kdaj ostali povsem brez njega.